Hitro, hitro, možje, hitro! Odprite vodo! Strašansko se kadi, ampak prišli smo še v pravem času. Da ste le tu. Vsa vas bi lahko zgorela. Le kaj se je vžgalo, kaj pravi? Vsa hiša je v dimu. Ampak ognja pa ni. Ognja ni. Presneto. Zaprite vodo! Saj sploh ne gori. Ampak, kako da ne gori? Odkud pa ves ta dim, če ne gori? Nekaj brbota. Čudni glasovi prihajajo iz hiše. Slišite? Ampak, le kaj bi to bilo? Glejte, no, nekaj leze čez prak. Nekaj rumenega. Res in skozi okno tudi. Vedno bliže prihaja. Kaj je to? Le kaj je to? Strah me. Kaj naj storimo? Sem leze. Do nas bo prilezlo. Bežimo. Bežimo. Skozi vso vas leze za nami. Le kaj je to? Na pomoč! Glejte, no, pravi pravcati hribi nastajajo. Kaj bo? Kam bežite ljudje? Stran, daleč, stran, deklica. V vasi je vse narobe. Kaj je narobe? Vse! Iz hiše za vasjo je prišlo in zdaj leze za nami. Kdo ve, kaj je to in kaj še bo? Iz hiše za vasjo? Tam sem jaz doma in moja mama. Da si nekaj zgodilo. Ne vem, deklica. Tekli smo, kar se je dalo. Beži, beži še ti. In glej, da te ne požre tista čudna rumena gmota. Rumena gmota, praviš? Ha, potem pa vem, kaj je. Lonček, stoj! Kako ti veš, kaj je? Vem, kaša je. Ampak zdaj le moram brž domov pogledat, kaj je z mojo mamo. Ja. Zdaj le nimam časa, da bi vam razlagala. Kako boš pa prišla na drugi konec vasi? Ne vem. Bom že kako. S teboj bomo šli. Boste res? Bomo. Zlezli bomo čez te gore iz kaše. Gremo, možje. Daj, no, premakni se, no. Noč bo... Tako. Ne gre. Udrlo se mi je do kolen. Drzi mi. Ne morem gor. Držite me, da me ne požre. Nič ne bomo že. Čez hrib ne pridemo peš. Poskusimo z lestvijo. Ja, pa res. Pristavijo. Primi. Ne boj se, saj ne boš padel. Ne morem. Ne gre. Udira se. Polne čevle imam že te presnete kaše. Jaz pa polne žepe. Jaz jo imam že za srajco. Iz tega ne bo nič. Može, domisliti se moramo česa pametnejšega. Živim. Pregrizimo se na drugo stran. Se res? Sploh ni slaba ta legaša. Večer jo bom prihranil. Vse kaže, da bomo tudi jutri še siti. Kje pa si, sosed? Tukaj! Ti grizeš po svojem rovu, jaz pa po svojem. Jaz sem pa zašel. Kje pa ste? Kje ste? Tukaj! Nec mu kaj, no, saj nisi sam. Kar le prav sem si zgrizel.
Počil bom, tako sem že sit. Pa smo se le pregrizli. Kar odleglo mi je. Mama, mamica, tako sem se bala zate. Punčka moja. Dober dan, soseda. Dober dan. Da ste le živi in zdravi. Seveda sem, zakaj pa ne bi bila. Le malo sem se prestrašila. Mi pa pošteno. Kaj se je zgodilo, mama? Zakaj je lonček nakuhal vso to kašo? Počasi, deklica, počasi. In lepo po vrsti. Kakšen lonček? Moj lonček. Tale na mizi. A tale? Tale praviš, da je nakuhal vso to kašo? Pa, kar tako, na vsem lepem. O, to pa ne. Bila sem lačna, pa sem ga prosila za njo. Čakajte, soseda, čakajte. Jaz svojemu piskru lahko 100-krat rečem za kašo. Pa še slane vode ne bo skuhal samo od sebe, da veste. Ampak moj lonček ni navaden lonček. Poslušaj, punčka, če me vlečeš za nos, te bom za ušesa. No, me je bilo prele preveč strah, čeprav ne priznam rad. Torej, lepo po vrsti. Kje si dobila tale lonček? Stara žena mi ga je dala, v gozdu. Daj, no, daj. Ja, res? Po jagode je šla moja punčka in koš črnega kruha se mi dala za malico. Drugega nisem imela, revni sva. In ko sem nabrala že veliko jagod in je bilo sonce že visoko na nebu in je bilo vroče, sem sedla k studencu in vzela kruh iz žepa. Pa je nenadoma nekaj zašumelo. Joj! Dober dan, deklica. Nikar se me ne boj. Dober dan. Mi daš grižljaj kruha. Že 2 dni nisem jedla in zelo sem lačna. Uboga stara ženica. Če hočete, vam dam ves svoj kruh. Samo, če ne bo pretrd za vas. Star je in črn, ampak drugega nimam. Nate, vzemite. Hvala, deklica. Dobra si. In zato ti bom tudi jaz nekaj dala. Oh, saj ni treba. O, pač. Vidiš tale lonček? Podarim ti ga. Če ga boš postavila doma na mizo in rekla, lonček, kuhaj. Ti bo nakuhal toliko sladke kaše, kolikor boš hotela. In ko boš menila, da je dovolj, reci, lonček, stoj. In takoj bo prenehal kuhati. Samo nikar ne pozabi, kaj moraš reči. Ne bom, pa hvala lepa. Pozdravljena, deklica. Ja. In potem? Kaj je bilo potem? Tekla sem domov k mami. In prinesla si lonček? Ja. Jaz pa sem rekla, kaj bi z njim. Saj nimava kaj dati van. Ker pa je stara žena obljubila, da bo lonček sam kuhal, so poskusili. Postavila sem ga na mizo in rekla. Lonček, kuhaj. Res je, mamica. V lončku vre kaša, poglej. Joj. Sladka rumena kaša. Vedno več je, kmalo bo poln do roba. Lonček, stoj. Kakšna čudna reč je to. Čudna in imenitna, ali ne? Nikoli več ne bova lačni. In danes? Kaj je bilo danes? Danes jutraj sem šla v mesto. Jaz pa sem bila ves dan sama doma. Bila sem lačna, pa sem rekla, lonček, kuhaj. Imenitno. Sladka kaša se že kuha. Še po skledico je žlico stopim. Joj, mene, kaj pa je to? Kaša se razliva že čez rob lonca. Nehaj, no, slišiš? Dovolj bo, še za jutri bo dovolj. Nič, ta zlomek še kar kuha in kuha. Kaj moram že reči, da bo nehal? Ne več, lonček, dosti, lonček. Ne, to
ni prav. Pozabila sem tisto besedo. Joj, kaj bo pa zdaj? Nehaj že, ti presneti, lonec. Nehaj kuhati, ne razumeš? Lepo čakaj. Kaj skleto bom poveznila na te. Odnesla me bo. Naša se vali že po tleh. Pomagajte, ljudje, na pomoč. Na pomoč! Lonček! Stoj! A taka je ta reč? Ja, moja punčka me je rešila. Ja, če človek ne bi sam videl, ne bi verjel. Ampak zdaj je vse v redu in lahko smo brez skrbi. Pa bo tale lonček vsak dan kuhal? Seveda bo. Pa lahko poskusiš, če bo res? Zdajle, pripriči? Lahko. Poglejte, lonček, kuhaj. Slišite? Že kuha. Slišimo. Veš kaj, reci mu, naj raje neha. Strašansko smo siti. Niti žlice ne bi več spravil vase. Pred hišo in v vasi pa je kaše še za 7 suhih let. Nihče ne bo nikoli več lačen. Lonček, stoj!